Zamislite si, da se bi Sloveniji zgodil Brexit, da bi Slovenija zapuščala Evropsko unijo. Kaj bi mladi kot prvo pogrešali? Erasmus, potovanje brez meja, nizkocenovne letalske prevoze, študij, delo, izobraževanje v tujini in še mnogo, mnogo več. Za Brexit so veliki večini odločali starejši. Ne dovolite, da o vaši prihodnosti odločajo drugi. Mladi, pojdite volit. Kot zamejskemu Slovencu mi Evropska unija omogoča, da lahko vsak dan prečkam meje brez težav. Da lahko študiram v Ljubljani tako kot ostali slovenski državljani. Da lahko uporabljam eno in isto valuto v več državah, ter da lahko telefoniram, pošiljam sporočila in uporabljam internetne storitve brez dodatnih stroškov. Za vse te koristi in nadaljno integracijo moramo mladi na evropske volitve. Če vsi volimo, vsi zmagamo. Tokrat gremo volit za vse nas. Se vidimo 26. maja na evropskih volitvah.